V Črnomaljskem domu so že postavili novoletno jelko, stanovalci pa že od novembra srčnimi in zavzetimi sodelavci izdelujejo adventne venčke, novoletne okraske in pobarvanke. Časi krajšajo z reševanjem križank in miselnih nalog, v manjših skupinah potekajo delavnice o praznikih nekoč in danes. Ob upoštevanju strogih ukrepov je prav tako možno ustvariti prijetno vzdušje, so prepričani tudi v Metliškem domu, ker so bili brez okužb do minulega petka, ko so potrdili 3 asimptomatske zaposlene. Asimptomatski v bistvu so zdaj trenutno največja nevarnost, ki jih ne moremo kontrolirati, ker ne vemo, kdo je okužen in kdo ne. In ravno zaradi tega se je ministrstvo odločilo, da bi delali te hitre teste. Tako da z ponedeljkom začnemo z temi hitrimi testi z brisanjem, vsak teden, vse zaposlene. V dislocirani enoti, kjer so nastanjeni stanovalci z demenco, je ponedeljkovo testiranje potrdilo 10 okuženih in prav tako 3 asimptomatske okužbe pri zaposlenih. To so le stanovalci, ki malo težje razumejo, da se pač ne smemo družiti, ne moremo jih zadrževati po sobah in kontakti so bili, tako da verjetno bo še kak pozitiven. Zato se dosledno držijo vseh ukrepov, stike svojci ohranjajo prek videokonferenc in po telefonu. V boju proti virusu jim je v veliko pomoč dezinfekcijski robot, za katerega so mnoga belokranjska podjetja in posamezniki že prispevali. Tako da smo zdaj zorganizirali, da imamo na recepciji položnice, kamor lahko pridejo iskati ali pa jim jih pošljemo, da potem lahko plačajo. Smo zadovoljni, mi smo že prvi avans za robota včeraj plačali. Kljub covidu ali pa za voljo njega se trudijo biti optimistični, sobe so že praznično okrasili, za stanovalce obeh enot pa v prihodnjih dneh pripravljajo presenečenje. Tako se tudi v Črnomaljskem domu že veselijo tradicionalnega novoletnega srečelova in obdaritve. Zaposleni in njihovi otroci doma znotraj projekta medgeneracijskega sodelovanja izdelujejo in pišejo voščilnice, ki jih bodo razdelili med stanovalce. Ob vsakodnevni kavi in čaju pa po domu odmeva petje prazničnih pesmi. Vsega tega vam žal zaradi ukrepov ne moremo pokazati, a pride čas, ko se bodo vrata domov odprla, tako za obiske kot za naše kamere.